Estut. Gotit zelë për tisnem. Hop. Eva, ponovno z vami. Ja, prejšnjič ste rekli, da so bila predolga in midva se s tem strinjava, ne? Tako da bova skušala zdaj to popraviti. In so mislila biti malo krajša v tokratnem videu, ampak roko na srce niti ne vem, če nama bo uspelo, ker je spet toliko tega za povedati. In upam, da pač ne zamirite preveč. Hvala zdaj vsakemu posebej za feedback, se moram zahvaliti, glede prejšnjega videa o sanjah in če ste ga zamudili ali pa če ste sanjali tudi kaj zanimivega, pa si tega ne znate razložiti, nekako razvozlati ali dešifrirati. Naprimer, če ste sanjali kače, to bolj velja za ženske sicer, si oglejte ta najin prvi video o sanjah, ki ga bova polinkala spodaj v opisu. In če vam je tudi današnja tema všeč, ne pozabite polajkati še tega videa, nama veliko pomeni. Današnja tema pa bo psihoanaliza serijskih morilcev in Roman to prav tako zelo dobro obvlada. Kaj ne? Ja, bom poskušal biti krajši, čeprav sem težko manj izčrpen, kot si želim biti, tako da zato me malo, že to tuhta, ne? Sem rad dolg, ne, kar je tipična karakteristika moških. Ne. Rad sem izčrpen, ker bi rad pokazal neko znanje, zdaj bomo pa videli, kaj bo izpadlo. Ja, Roman, ti si že v preteklosti dobro predelal Wolfganga Priklopila, ki sicer ni bil ravno morilec, je pa bil avstrijski psihopat. Leta 98 je ugrabil takrat 10-letno Natašo Kampuš. Za RTV si potem natančno profiliral norveškega množičnega morilca Andersa Beringa Breivika, ki je pobil 77 ljudi, pa Jozefa Fritzla, ki je v kleti v Avstriji, kot vemo, 24 let zadrževal svojo hči in imel z njo 7 otrok. Potem pa si poglobljeno profiliral Sebastijana Abramova, prej Colariča. O njem si pred 2 letoma marsikaj povedal za Regional Obala in za Reporter. Povezavi do obeh intervjujev sta tudi v opisu tega videa, tako da si jo lahko preberete, če niste še in če vas zanima, kako Roman vidi ozadje afere Odrezana roka. Prav v enem izmed teh 2 intervjujev pa so te spraševali, kakšna je podobnost med Abramovim Colaričem, Metodom Tropcem in Silvom Plutom, našima edinima serijskima morilcema, ki imata kot vsi serijski morilci status pop ikone. V tistem intervjuju si tudi povedal, da je vsem trem skupno otroštvo, da je to tisto, kar naredi psihopata. In če te citiram, vsi trije so bili tako rekoč brez nadjaza. Vest jih ni pekla, ko so grešili. Konec citata. Serijski morilci in pa mnoge študije primerov pa so odlično predstavljeni tudi v knjigi Carmen Šterk, serijski morilec. Tako da, če vas zanima ta tema in če imate to možnost, si jo seveda vsekakor izposodite. A če lahko še malo dopolnim, namreč, kadar se kakšen eksces naredi s tem potencialnim psihopatom, se obrnejo name. Pred mesec je bil nek amok napadalec, to je tisti, ki je delal nek načrt, da bo naredil nek pokol na neki šoli. Ne? Tukaj so se tudi obrnili name. Ali pa tam v Krtini je nekdo, bil je mesarjev sin, ne vem, gospet, ali ko se je že pisal, je tudi poklal tam nekaj, ne? In sem tudi rekel, da ni nedolžno to, da bi oče mesar in je klal po vaseh, pa si na sabo vlačil. Ne? Tako da o Tropcu sem tudi povedal, pa Plutu, pa tudi okrog tega Abramova Colariča, pač so se obračali name, kaj jaz to vidim, tudi so me res spraševali, kakšna je podobnost, če so to enaki, psihopati sploh niso enaki, ne? Ker še serijski morilci se med seboj ločijo, glede na vpliv otroštva na njihovo duševnost. Ne? Tako da je tale Sebastijan Colarič Abramov je zaznamovan s otroštvom, z mamo, z nerazrešenim Oedipovim kompleksom, kastriranim očetom, ampak njegov narcizem je šel v neko razvajenost, v nek elitizem, v nek snob je želel biti, medtem ko serijski morilci, klasični, ne, se pa sploh ne silijo v ospredje. Tako da tukaj obstajajo kar precejšnje razlike, ali pa recimo v nekem
nekih bolnišnicah se najdejo zdravniki ali pa pogosto medicinske sestre, ki veljajo za serijske morilce, ki ubijajo paciente, recimo, ne, in so značene za serijske morilce. Pri nam je bil pa tudi nek, ne vem, kirurg, ki je pomagal z neko evtanazijo, oziroma zdravnik z evtanazijo do smrti tistim trpečim, tukaj ga pa jaz sploh ne vidim kot nekega kaj, potencijalnega serijskega morilca, tako da je to psihoanalitično znanje, ki ga imam, mi kar daje paleto različnih odgovorov za različne tipe psihopatov, sociopatov oziroma serijskih morilcev ali pa amok morilcev. Ja, preden začneva, bi se na kratko ustavila prav pri Trobcu in Plutu, zlasti pri njunem otroštvu, da boste v povezavi s tem, kar bo Roman govoril kasneje, lažje razumeli, kako sta nastala oziroma kako nastanejo serijski morilci. Metod Trobec in Silvo Plut sta oba morila ženske. Trobec je umore zagrešil med letoma 1976 in 78, Plut pa med letoma 1990 in 2006, Trobčevih žrtev je bilo 5, pozneje naj bi priznal še 6. Vse je umoril tako, da jih je zadavil med spolnim odnosom, njihova trupla pa je potem zažgal v peči. Medtem, ko jih je davil in tepel, je doživljal orgazem. Plut je umoril 3 ženske, moril je z nožem in trupla je znakazil tudi do nerazpoznavnosti. Za Pluta je značilen tako imenovani pikirizem, doseganje spolne zadovoljitve z badanjem, prebadanjem, rezanjem telesa žrtve. Takemu storilcu prinese mutilacija trupla, namreč popolno seksualno vzburjenje, ki ga kasneje sprosti z masturbacijo na nekem varnem mestu. Tako Trobcu kot Plutu so skupne neurejene, kaotične razmere v njuni primarni družini. V obeh primerih jo je fatalno zaznamovala mati, vsaka na svoj način. Obema je skupno, da sta imela v svoji kriminalni karieri poleg umorov tudi nekaj manjših deliktov, kot so ropi in kraje. Oba sta mučila, pobijala živali in požigala. Trobec je živel brez očeta. Oče je prihajal k njim samo na obiske, na mater je bil neskončno navezan, ta pa naj bi malega Metoda med drugim zapirala za 3 dni v svinjak brez hrane in za njim letela s sekiro. Mali Metod je zaostajal v razvoju in ni ne shodil, ne govoril do 5. leta starosti. Ni imel prijateljev, bil je malo čuden, vase zaprt. V šoli so ga zbadali, da je nezakonski otrok. Družil se je le s svojo dvojčico, sestro Cirilo. Pri 6 ali 7 letih je z materijo prebil noč pri mrliču. Ona mu je takrat razlagala, kaj pomeni, če nekdo umre. Sestro dvojčico sta opazovala, kako k materi prihajajo drugi moški in z njo nekaj počnejo. Otroke je namreč imela kar s 3 različnimi moškimi. Poglejmo zdaj še Silva Pluta. Njegov oče je popival in se znašal nad družino. Bil je odsoten, delal je v Nemčiji in je domov prihajal le 1 na mesec. Silva in njegovega brata naj bi metal kar skozi okno na dvorišče. Tudi mati je oba sinova fizično kaznovala in sadistično uničevala njune igrače. Silvo naj bi celo razrezala žogo, ki mu jo je oče poslal iz tujine. Silvov odnos z materjo je bil izjemno čuden. Z njo naj bi spal v isti postelji vse do svojega 16. leta, ko je umrla zaradi tumorja na ledvicah. Po vasi se je govorilo, da je Silva še dodatno prizadel pogled na mater, razrezano na obdukcijski mizi, vendar te govorice niso bile nikoli potrjene. Roman, kako nastane serijski morilec? Ali se strinjaš, da poleg psiholoških dejavnikov, vezanih na primarno družino, igrajo vlogo tudi druge okoliščine, na primer težaven porod, poškodba glave in genska predispozicija? No, tole si zdaj zelo izčrpno opisala in Trobca in Pluta. Svoj čas sem se v oba poglabljal, to psihoanalitično, ker mislim, da se je tudi Svetlana Makarovič razgovorila, razpisala o Trobcu, neko pesem napisala. Zdaj jaz ne moraliziram v nekem psihoanalitičnem diskurzu, kar pomeni, da jaz te morilce ne obsojam srčno, ne? Ampak bi rad se iz njih nekaj naučil in se mi zdi, da tudi nekaj vem o teh serijskih morilcih in bom rekel, ne, da so nastali v otroštvu, da ni problematičen porod, da ni problematična travmatična nosečnost matere, genske dispozicije, kar mnogi sicer govorijo. Ne. Jaz poslušam razno razne in vem, da nek Gabor Mater, recimo
mađarskega rodu, kar dost dober zdravnik, deluje v Kanadi in on vedno tam neke možgane kliče na pomoč, traumatično nosečnost. Možno je, da na marsikej tudi na spolno usmeritev lahko opira, lahko zaznamuje traumatična nosečnost, recimo. Tudi genska struktura je lahko taka, da nekdo postane homoseksualec. Ampak recimo, najbolj pomembno je pa razreševanje Edipovega kompleksa zaradi etiologije homoseksualnosti. Ne? Pri etiologiji, se pravi vzroku pa nastanku serijskih morilcev, bom pa jaz rekel, da niso problematični, kar mnogi tudi rečejo, udarci v glavo. Ne? Češ, jaz sem pa padel na glavo, ko sem bil otrok, ne? Pa so ga tepli. Gre za to, kako se miselni sistemi oblikujejo v primarni družini. Kaj se tam dogaja in to ne toliko na ravni dogodkov, ampak v psihični realnosti tega trpečega otroka. Res je, da morajo biti dogodki fatalno slabi v disfunkcionalni družini, predvsem dečka do mame, ne? Plus to, kje je oče, kakšni ali je agresiven, ali je prisotna ali odsotna oziroma simbolno kastriran, ampak psihična realnost, predvsem, zdaj, ko govorimo o serijskih morilcih, gre za moške, 95% serijskih morilcev je moških, večina, 98% teh serijskih umorov je absolutno seksualne narave, tako ali drugače. Ženski umori niso seksualne narave, so bolj materialne. Ne? Ampak suma sumarom, če ti skrajšam tale odgovor, bi rekel, serijski morilec, tudi psihopati ala Fritzl, Breivik, vsi ti psihopati so seksualni tudi delikventje, pa moralno izprijeni, nimajo nadjaza, nastanejo do šestega leta. To je vedel Freud in povedal, da je pač otrok zaznamovan, zacementiran psihološko do šestega leta. Jaz vem, da je malo več to kot do šestega, bi raj rekel osmega, celo desetega. In pa vsi proučevalci serijskih morilcev, teh pa ni tako malo, in predvsem so v ZDA, vsi se strinjajo, da serijski morilec nastane v zgodnjem otroštvu oziroma otroštvu tam do 6-8 leta. Če je tam vse narobe, potem ni problem, da so ga tepli po glavi ali pa da je enkrat padel na glavo, ampak je problem nerazrešen Edipov kompleks, patološki odnos, se pravi otroka do lastne matere. Ne, pa odsotni oče, ali pa lahko tudi oče recimo prisoten, pa mama dovolj dobra ali pa nežna, feminilna, se podreja očetu, oče pa pravi psihopat. Ne. Tudi mama, recimo, ki vzgoji tako rekoč serijskega, gor ga spravi, upbringing, serijskega morilca, ima motnjo osebnosti, ta znameniti mom, največkrat nemena osebnostna motnja oziroma nedefinirana osebnostna motnja in to otroka tako zelo zaznamuje, da si v svoji psihični realnosti zgradi fundament, na katerem gradi potem pa patologijo, ki se mu odraža že v obdobju latence, že pred puberteto, sploh pa v puberteti in potem v neki genitalni fazi po 18. letu starosti. Kaj pa počne bodoči serijski morilec v svojem otroštvu oziroma adolescenci? Kaj so tiste prve faze, skozi katere gre, preden začne moriti? In če pri nekom prepoznamo to zgodnjo fazo, se jo da kako ustaviti? Ja, ustaviti se ne da, ker je serijski morilec sformatiran, njegov hard disk oziroma BIOS je sformatiran že. Potem pa to pokaže že kot otrok, kaj vem, takrat, ko lahko, ne vem, ulovi mačko, ko lahko, ne vem, nekaj naredi s psom, ali pa majhni otroci so, bodoči serijski morilci so to prvo ličinke, kobilice, ne, muhe secirali, čebele, ki je imel še moč in se je nakazovalo, da želi živemu bitju, ki je premeščeno živo bitje tam nekje iz primarne družine, premeščena mati navadno, ne, pri moških, premestitev je pa obrambni mehanizem, ki sem ga prejšnjič v teoriji sanj razlagal, se pravi se premesti človek, mama, v žival. In največja značilnost bodočih serijskih morilcev je, da so kot otroci oziroma pubertetniki se izživljali nad mačkami, nad psi,
se pravi nad domačimi živalmi, ki so jih lahko krotili, jih mrcvarili, se pravi sadistično uživali in na koncu tudi ubili. Ne? In zdaj meni je bilo groza, recimo, ko se je eno 15 let nazaj v Kranju dogajalo neko masakriranje mačk, ko so srednješolci mačka morit pa petarde dajali. Ne? Ali pa, tega se spomnim, ali pa v Lipici se je najdel nekdo, ki se je življal nad konji. Ne? In so me takoj pač mene poklicali in so rekli, kaj pa zdaj to pomeni. Sem rekel, ta človek je pa nevaren. Tisko, ki lahko živali nekaj naredi, je sposoben nekaj narediti tudi človeku. Ker žival je simbol človeka. Ne? Se pravi, on ima jezo do človeka in potem da to ven na živalih. Ne? Potem je tukaj tudi, to so se razgovorili, ker so serijski morilci dobili neko ugodnost v zaporu in potem so poskušali vse povedati, ker so od njih to zahtevalo. In ko so tudi raziskovali, so te bodoči serijski morilci potikali požare. Požar ima tudi neko simbolno strukturo volja do moči, se pravi, simbolna struktura samega ognja je imeti moč, je pretiti, kastrirati, recimo, agresivnega očeta. Mnogi serijski morilci so potikali na tisoče požarov. Vem, da je cifra pri enem nad tisoč. On si zabeležil vse požare in jih je bilo nad tisoč, pač neki Američan. Se pravi, živali, požari, potem so tukaj tudi lulanje v postelju, tam do 10. leta ali pa še naprej lulanje, ne, se pravi, so otrok polula same stiske. Ok, grizejo si nohte. Potem, ko spoznajo masturbacijo, recimo tam v začetku pubertete, imajo kompulzivno masturbiranje, ne, ker premalo ugodja doživljajo, premalo materinske ljubezni, premalo so sprejeti strani pomembnih drugih. In ko jim tam pride do deficita prijemanja ljubezni, oni iščejo ugodje na drugih ravneh. In doživljanje orgazma je pač eno od teh ugodij, ki razbremeni neko notranjo tesnobo. Tako da teh znakov je kar nekaj, mislim, da sem te glavne povedal. Mogoče še to, da bodoči serijski morilci so kot otroci bodi si izolirani, nekakšni čudaki, ali so pa že kot otroci skrajno agresivni. Ta dva pola sta mogoče prisotna. Ja, hvala. Tisto mučenje konjev, moram te malo popraviti, pa je bilo v Škocjanskem zatoku, ne v Lipici. Tam nekje, ja, tam ja, boj, ja. Lipica, Škocjan, ja. To je bilo 10 let, ali pa še več nazaj. No, mene zanima zdaj, ko si omenjal te požigalce, ne? Ali obstajajo samo požigalci, torej osebe, ki požigajo, ki ne grejo v smer ubijanja, torej ne postanejo serijski morilci in kaj je ozadje oziroma motiv za to požiganje? Zdaj teh požigalcev, to je podobno, kot nekdo je kleptoman, pa je mini kleptoman, pa ne krade več, ampak sam to, da sprošči neko napetost, ko krade, tisti, ki krade, recimo, krade ljubezen, krade ugodje, ki ga ni prijemal doma, recimo v primarni družini. Pri požiganju pa isto, neka nakopičena jeza je tam noter in ko človek dobi občutek, da ima moč, ne, v obliki požara, ko se cela vas tam nekje zgane, vsi se nekaj čudijo, ta dotični pa sadistično uživa in to mu je lahko dovolj. In se pri tem ustavi, lahko da tudi razvode ni, ne, ker če je požigalec pri 15-ih, 20-ih letih, ne, se pa lahko pri 25-ih ali pa pri 30-ih letih poroči in mu potem pa ta ženska, pa te otroci normalizirajo psiho. In ne eskalira vsak požigalec v ne vem, v serijskega morilca. Ker v Sloveniji imamo aktualna, ne vem, poznamo dva, ki sta serijskih teh požigalcev je pa več. Ne. V Ameriki je sploh tega ogromno potikanje požarov, ki je osebnostna, torej, zname je težav, ampak aktivnih serijskih morilcev v eni točki v Ameriki jih je bilo 90. Naenkrat, ne. Požarov je bilo pa, ne vem, par tisoč v nekem obdobju, kaj vem, ne, potaknjenih požarov. Ker tukaj nekdo, če potika požar zaradi koristoljubja, ker ima tam neki zavarovan ali pa da je najet, to je druga zgodba. Ampak ta psihična tendenca, da ti nadiš požar,
ima nek, neko brazgotino, ampak ta brazgotina ni nujno, da, da potem kam eskalira. Ne? Tako da ni, ni vse tako. Tudi če vsak, če nekdo muči živali, to ne pomeni, da bo, da bo eskaliral v serijskega morilca ali pa v morilca. Ne? Treba je tudi reči, da ti morilci serijski, ki so imeli in požare in mučenje živali, ko so naredili prvi umor, so imeli moralnega mačka, so se sekirali, obžalovali. Ne? Po par mesecih so pa ugotovili, da mi je pa to pasal, mi je pa ta užitek zmagal. Ne? In so potem pa nadaljevali. Nekdo, nekdo, ali pa, nekdo niti ne eskalira v, do umora, kaj šele, da bi to nadaljeval. Nadaljeval, ker ima kanček nadjaza ima vsak. Ne? Sam nimajo močnega nadjaza. Ne, nekoga kazen tako strahuje, da si ne upa nekaj narediti, do česar ima afiniteto in večina užitka sicer skrijera v fantaziji, ampak čez fantazijo pa ne gre. Ne? Gre, gleda ne, horror filme, ne? Fantazira o strašanskih nekih sadističnih orgijah, gleda sadomazo porniče, ampak mogoče celo to prakticira, ne? Ampak tisti sadomazo pišejo pogodbe, do kam lahko grejo, nekaterim bodočim serijskim morilcem je, je, je pač spodletelo, tako da so žrtve v dogovorjenem sadomazo ritualu ubili in potem je nadaljeval ubijanje. Nekateri se pač ustavijo, imajo ščepec moralne razsodnosti. Tako, o tej krivdi bova še malo kasneje spregovorila. Zdaj pa me zanima, no sicer si o tem že nekaj namigoval, zakaj serijski morilec pravzaprav mori? Kaj ga žene v to? Ima kakšen motiv? Opiši malo te občutke in misli, ki se bodijo po njegovi glavi. Ja, motiv ima sigurno poravnati račune s tistim, ki, ki mu je nosil težavo celo otroštvo. Ne? Ponovadi je pa to mama. Ne? Mama mu celo otroštvo pije kri, ga jezi, ga ponižuje. Ne? Nekatere, mnogo serijskih morilcev so mame napravljale v punčko, jih pošiljale v šolo, v punčko napravljenega. Vsi so se norčevali ne? In ni zdaj jezen toliko na te, ki so se norčevali, ampak na mamo. Se pravi, motivi serijskih morilcev so, so nezavedni. Ne? Tako rekoč, noben serijski morilec ne ve točno, zakaj, zakaj mori. Govorijo o neki tvorbi, ki jo imajo v sebi. Nekaj v meni je močnejšega. Ne? Seveda, močnejša je nezavedna želja, da bi se maščeval materi. In tisto mamo ima lahko še vedno v družini, še vedno živi z mamo. Ampak ubija pa ženske, ki so simbol mame zato, ker so istega spola kot mama. Ne? Če je serijski morilec pač heteroseksualen, če je gej, pač ubija geje. Ne? Se pravi, ubija moške, ne geje, moške. Večina gejo, ampak spol je pomembno. Se pravi, tisti serijski morilci, ki imajo probleme z mamo, iščejo mlade ženske, še pubertetnice, ki ima vse atribute mlade mamice, ker mlade mamica je bila tista, ki mu je pila kri celo otroštvo. Ne, ali pa tista mama, mamica, ki se ni potegnila za njega, ko ga je oče recimo maltretiral in je zamiril mami, da, se mama ne, da ga mama ne zaščiti. In ima zamiro, ok, in do očeta in do mame. Tako da, v grobem bom rekel, motivi so nezavedni. Vsak serijski morilec ima svoje motive, ker ima svojo patološko zgodbo z mamo. Vsaka mama, če je, ima meno osebnostno motno, če je pritegnjena, ne, po domač povedan, zaznamuje svojega otroka na svoj način in v svoji glavi ta otrok razvije svojo psihično realnost, svojo patologijo, ki se mu v odraslosti vrne, na specifičen način. In potem ima edma ene rituale ubijanja, drug ima ne, sadistične rituale ubijanja, tretji se tam nad trupli, zganja nad trupli in je vesel samo, če, če, vid, če ubije truplo, nekdo drug se mora pa živim ženskim objektom izživljati nad njim. Ne, kar pomeni, da je pa imel tam psihični realnosti kar precej problemov z mamo in, in samo fantazije, se razpršile v, v različne registre sadizma. Tako da motivov načeloma generalni je pač revanš materi, premeščena mama je objekt želje, sadizma je ženska, pa so pa razno razni derivati.
če govorimo o heteroseksualnih serijskih morilcih. Pri ženskah je to drugače, pa pri gejih je tudi malo drugače. Ja, rekel si, da torej, serijski morilci ubijajo ženske, ki so kot nek simbol matere, mnogi pa potem tudi ubijajo svojo mater dejansko na koncu. Tako da bi mogoče za primer vzela tega Eda Kemperja, pa ga boš potem lahko malo pokomentiral. Ta primer, ki sem se ga pač pripravila, nazorno prikaže, kako je pri serijskem morilcu pomembno otroštvo, ta odnos z materjo, pa kako se že v mladosti začnejo kazati neke agresivne tendence, pobijanje živali in kako so umori pravzaprav povezani s seksualnostjo. Ta Ed Kemper, serijski morilec iz Kalifornije, njega je mati kot otroka zaklepala v klet, ga poniževala, se iz njega norčevala. Mali Ed kot otrok je rad obglavljal sestrine punčke, nato pa se je preusmeril na pobijanje živali. Po noči je pogosto zasledoval ženske in sestra ga je dražila, zakaj ne poljubi neke učiteljice, ki jo je oboževal, in odvrnil je, zakaj takega bi jo moral najprej ubiti. Že zelo zgodaj je začel fantazirati o smrti svojih bližnjih, še posebej sestre, ki je bila mati bolj naklonjena. Potem pa se je začelo. Pri 15 letih je umoril babico in dedka. Po umoru je priznal, da mu je žal, da babice ni tudi slekel. Kasneje pa je umoril še 8 deklet, avtoštopark. Njihova trupla je obglavil, razkosal, njihove dele pa uporabil za seksualne igrice. Na koncu je ubil svojo mater. Kar je dobro za moje žrtve, je dobro za mojo mater, je povedal. Njeno truplo je obglavil in glavo uporabil kot tarčo za pikado. Odrezal je glasilke in jih odvrgel v koš za kuhinske odpadke. Z njenim truplom je tudi spolno občeval. Kemper je v svoji materi dejal, da je bila hudobna, zlobna in manipulativna. Kaj dodati? Vse si povedala, toliko si povedala, da... kaj ne dodam? Mogoče to, da je izrezal goltanec verjetno glasilke zato, ker mu je najedala živce, ko je bil deček stisnil svojo besedo. Mogla je biti kar precej motena ta ženska, zato ker je mož, se pravi, oče teda Eda Kemperja, se ocelil. In potem je šla z novim moškim na poročno potovanje in takrat je ubil dedka in babico. Bil je pa izredno, ne samo visok, 2 metra 6 centimetrov. Škoda ne igral košarko, pa si sublimiral. Bi bil dober obrambni igralec, pa dober bi zabijal. 2,6, 140 kilogramov, pa IQ je imel 140, kar pomeni, da je briljantno pameten bil. In on je znal z neko, zdaj bi rekel, čuječnostjo, razbrati ene stvari pri sebi. On je nadmudril, prelisičil kriminaliste, policaje tu, družil se s policaji. Ko je mama ubil, je popival s policaji, pa se je pa tako rekel, 2 dni je bila že mama mrtva, da je ubil mamo pa njeno prijateljico. Pa so se režali, pa so mislili, da ni res. Svojo pametjo je prelisičil ta popravni dom, tiste psihologe, ki niso vedeli, da če je sposoben pri 16 letih, bil je pa takrat pri 15 letih 193 centimetrov živel. Dedka pa babico ubit, in to brutalno, potem bi en normalen poznavalec duševnosti moral vedeti, da to ni konec ubijanja. On je čez 6 let začel te študentke štoparke pobijati. In nihče ni vedel, da bo to tako. In ko je zmanjkalo toliko pa toliko teh štopark, ko jih ni bilo, jih ni za izslediti, ni nihče pomislil, da je Ed Kemper glavni osumljenec, ker so imeli premalo znanja. To znanje o načinu funkcioniranja serijskih morilcev pa psihopatov je šibka točka tudi naših policistov. Čeprav, ne vem, jaz poslušam tudi Carmen Šterk, pa prav koliko so dobri, to je avtorica tele knjige, božanska knjiga, eno najboljših, kar sem jih prebral v slovenskem jeziku. Pravi, da so policisti dobri. Ne, niso dobri. Če bi bili dobri, bi bil Abramo že po prvem umoru Sare Weber v zaporu. Ne bi bilo nobene Julije Adlešič odžagane roke. Ta Ed Kemper je nadmudril čisto vse. Te prvi je pa odsekl glavo mački, zato ker je mačka imela raje njegovo sestro kot njega.
Mama se je pa bala Eda Kemperja, sina, da bo posilil njeno hčerko. In vse to je tam malo doživel not v glavi. Dobil tam nekega očima, ne? Pa 2,6 metra velik, pameten. In vsa patologija, ki jo je razvil, je bila izjemno sadistična napirjena do mame in on se je izživljal nad temi ženskami in prišlo je do prekomernega uboja. Ne? On se ni zadovoljil, da je ženska tam mrtva, on se je izživljal nad ženskami, odsekal glave, ne? Se pravi, tista mama mu je šla tok na živce, ne? Potem je pa še rekel, ne? To je zanimivo, ko je policistam pol priznal in ko so res začeli ga resno jemati, so videli, da je to res, je rekel, moral sem bi ubiti mamo zato, da bi bil ozdravljen ubijanja. On je vedel, da ubija ženske zaradi mame, ker je imel IQ 140. Ne? Introspekcijo dobro razvita ali počuječnost. O sebi je ogromno vedel in ko je šel v zapor, je rekel, hvala Bogu, ker se ne bi mogel ustaviti. In mislim, da ta še kar živi, no? Razni, če je ne, v zadnjih 2 letih umrl. Ne? Ker je dobil dosmrtno, torej ne usmrtitev, ampak dosmrtno ječo. Tako da večina teh serijskih morilcev se je razgovorila in danes se ve, da vse nastane v primarni družini, da je mama ključna, ne, ves moški sadizem, ki so ga moški sposobni do ženske uprizarjati, kot te feministke tečnarijo. Ne. Ja, moški, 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 vsakega moškega, ki je sposoben žensko udariti, naredi mama. Ne? In so ženske krive za te psihopatološke, agresivne moške. Ali serijski morilec kdaj čuti kakšno obžalovanje? Ima kaj sočutja do teh svojih žrtev ali celo gnusa, odpora do svojih zločinov? Ali morda nezavedno celo čuti krivdo in kako se to manifestira? Ja, nezavedno krivdo pa čutijo, ne? Zato ker pri njih pa pride do samoizdaje. Ne, ker oni imajo okay, te podpise, ne, nekakšne podpise, ampak tip sledi, ki jih včasih pustijo za seboj, so take vrste, da se nezavedno pusti ujeti. Ne. Se pravi, on s tistim ščepcem nadjaza sam sebi zagode na način, da ga lahko ujamejo. Ne. Nadjaz ima vsak. Sam en ima močen nadjaz, en pa šibek. In tudi te serijski morilci imajo nadjaz. Zato, ker poročajo, ko so jih pač spraševali, kako so se počutili ob prvem umoru. In so se nekateri obupno počutili. Vest jih je pekla. Obžalovali so. Celo žrtve so se jim smilile. Nekaterim, pri nekaterim ne. Ampak zato, da človek torej, identiteto ohranja, da je sam sebi všeč, mora to dejanje si zracionalizirati, se pravi umor, prvi umor, zracionalizirati, inkorporirati v osebnost in kot človek, ki je umoril žensko, mora biti sam sebi všeč. Potem pa še ta živalski del, ki ima zamero do lastne mame, oživi in mu reče, konc koncu je bilo pa lušen, ne? Ker problem serijskih morilcev je užitek. Oni ubijajo z užitkom, oni se ne mučijo, ko ubijajo. Oni strašansko uživajo. Zato so zasvojeni z umorom. Ne? In zasvojenost ni v tem, recimo večina jih ne uživa, ko vidi žensko mrtvo, ampak uživa, ko se ženska v agoniji brani za življenje. Določeni serijski morilci so žensko tako zmrcvarili, da je padla v nezavest. Takrat so nehali, so jo obudili, se pravi, z umetnim dihanjem, da se je vrla v zavest in potem so nadaljevali s posiljevanjem ali pa mrcvarjenjem. Ker če je mrtva, nič ne uživa. On uživa, če se brani. Zato, ker je želel tisto mamo nekoč ne, mrcvariti, pa ni mogel. Zdaj pa to ponovi, premeščeno v odraslosti. Nekateri serijski morilci so trupla povezali z elektrokabli, da se je truplo treslo, zato da je imel občutek, da še živi, ne? Ker ga truplo ni rajcalo. Rajcalo ga je živo telo in se ga umetno
uživljali za to, da bi še naprej uživali. Tako da tip užitka pri različnih serijskih morilcih je različen. Nekateri imajo pri prvem umoru obžalovanje, potem pa neč več. Ne? Zdaj, ker imajo šibek nadjaz in ker je njihova struktura osebnosti pač taka, da morajo sami sebi biti všeč takšni, kot so, tudi če naredijo zločin, potem kot identiteta serijskega morilca vedo, da ne morejo nazaj, kot identitetno pač ponavljajo tisto, kar jih je v bistvu navduševalo. Ne? Vest jih pa ne peče. Psihopata, sociopata, vest ne peče. Ker nimajo nadjaza, niso razrešili Oedipovega kompleksa, oni imajo način uživanja skalibriran na nekaj in tisto nekaj mora imeti opozicijo, če je družbeno nesprejemljivo, opozicijo v nadjazu. Nadjaza pa nimajo, pod narekovaji, oziroma je šibek in se ukloni egu pa imperativu živalskosti, oziroma onega, ida. Ja, ko si omenil psihopata pa sociopata, marsikomu ni najbolj jasno, kakšna je razlika med tema dvema. Je serijski morilec pravzaprav psihopat, sociopat ali kar oboje? In se da to njegovo apatijo kako ozdraviti ali vsaj omiliti? Tole, že prej si omenila to zdravljenje. Jaz bi rekel, zdravljenje bi bilo mogoče teoretično, vem, da je Rugl svoj čas, Janez Rugl znameniti, ko je še Silva Plut imel te umore, da bi on pa svojo metodo ga predrugačil. Ne? Ruzak partija pa njem čist nič ne pomaga. Ne? Mene osebnostne motnje oziroma nedefinirane osebnostne motnje se ne da spremeniti, pozdraviti, ker to ni bolezen. To je motnja karaktera, motnja osebnosti. Ne? Teoretično pa pač, ker poznam, ker terapiram, vem, in tudi te, ki hodijo k meni, nekateri imajo diagnozo osebnostne motnje, ne, recimo ženske. In če se pogovarja, če pride do uvida, zakaj ima določena občutenja, recimo bom rekel za serijskega morilca, če dokončno spozna, da ni problem jeza do prostitutk, ampak da je problem mama, ki je menjala ljubimce in bila tako rekoč prostitutka, da je v resnici jezna lastno mamo, in ne more potem delati krivico ženskam, si sprostiti užitek in jo ubiti. Ne? Ker psihoanaliza kot terapija, ne? Oziroma cela terapija paradigme temelji na tem, da ko človek pride do uvida svojega patosa, do jedra, nezavednega jedra, mu simptom, ne, se pravi afiniteta do ubijanja, zbledi. Teoretično jaz ne bi vrgel puško v koruzo, da se recimo Breivika ne bi dalo predrugačiti. Ne pozdraviti, predrugačiti. Ker ni bolan, on ima motnje osebnosti. Ne, so ga razglasili za bolanga, da ima psihozo. Nima psihoze. On je normalen psihopat, psihopatogene matere. Ampak, če bi se mu serviralo vid, govorim zdaj o Breiviku, da je obseden s tisto mamo, ki so mu jo, kradli ljubimci. In te ljubimci imajo status zdaj pa tujcev, ki udirajo v Norveško. Država je simbol mame. Ko bi on spoznal, da je jezna materinje ljubimce, ne pa na tujce, da je jezna na mamo, ne pa na simbol mame, to je pa država oziroma vlada, ne, potem bi ta uvid njemu lahko razblinil agresijo do tujcev, pa jezo do laboristične vlade. Ker bi spoznal, da je v bistvu jezen za nazaj, na otroštvo. In ta uvid mu bi lahko porodil kesanje. Ne? Ga bi tako rekoč predrugačil, pozdravil. Ne? Načeloma v teoriji pa velja, da se serijskih morilcev ne da pozdraviti. Ne? Ed Kemper je tipičen primer. Ne? Ko se je razglasil za pozdravljenega, vsi so rekli, ja, zdaj pa v redu, pa je pa še jih 10 ubil. Ne? Prej pa samo detka pa babico, zdaj se pozdravlja. Ne, ampak psihoterapija kot metoda zdravljenja z besedo ima ambicijo, da to z besedo pozdravi. In to z besedo, ne s kemikalijami, ne z, ne vem, antipsihotike ali antidepresivi. Skratka, nisem pa povedal zdaj sociopati pa psihopati. Bom zdaj lepo poskušal. Psihopat je tisti, antisocialna osebnostna motnja, zdaj je nov neki izraz v tem zadnjem priročniku, laični izraz, ki se še vedno, mislim, da v Angliji uporablja, je
psihopat. Psihopat je tisti, ki ima apatijo, ne, se pravi, apatija je bolezen na duši, na duševnosti, na psihi. Ne. Ampak takih psihopatov je kar precej, ne, največ na vodilnih položajih, tudi v politiki. To se silijo za, v top menedžerske vode. Peščica jih je pa v zaporu. Največ jih je pa še skritih, latentnih psihopatov v družbi, na vodilnih položajih. Ne. Top menedžeri, ki nima kančka trohice vesti, da bi jih pekel, če ima nekdo, če ima 200.000 plače on, pa 500 evrov čistilka njegova. Ne? Tukaj, ne, to je ta psihopatija, ki jo imajo normalni ljudje. Ampak načeloma so problematični sociopati in treba je delati distinkcijo psihopatije pa sociopatije v toliko, ker sociopati zapopadijo družbo na neki simbolni ravni, recimo psihopatski domoljubi. Ne? Pa jih imamo tudi v Sloveniji prisotni, ne? Pa ne bom zdaj operiral z imeni, ne? Ali pa skinheadi, recimo pronacistični tam Nemci, tudi Anglija ima to, skinheadi so ultra domoljubi. Oni imajo ambicije zaščititi državo, ki je simbol mame, pred tujci, ki so pa simbol materinih ljubimcev. Mama je bila promiskuitetna, z očetom sta se lotla in malemu, ne vem, bodočemu domoljubu, je šlo to toliko na živce, promiskuitetnost mame, pa vstop tujcev k njim domov, pa mamo so nažigavali, ne, da potem se angažiral javno v povezavi z družbo in postane sociopat. Sociopatska nagnjena so vezana na družbo, socio, družba. Ne. Psihopat je pa načeloma psihopatski tam, da nihče ne vidi za štirimi stenami. Ne. Serijski morilci so skriti, Fritzl skrit. Breivik je sociopatski zato, ker je svojo psihopatijo involviral v družbo. Zato je sociopat. Ne? Se pravi, sociopati se družbeno angažirajo, politično, so verski guruji, želijo spremeniti družbo, svet, psihopati pa na samem mrcvarijo družinske člane ali pa tem, recimo, ne, neke čudne seksualne prakse imajo, mogoče prostitutke, ali pa pa eskalira do pač serijskih morilcev, ki niso sociopati, so bolj psihopati. Po mojem videnju, ampak te distinkcije niso čist teoretsko poenotene. Ja, ko govorimo o spolu morilca, pa si rekel, da v 95% so to moški. Sama imam nekako občutek, da je v zadju tega neka testosteronskost, zaradi katere si moški pač več upajo kot ženske, ne, ste bolj pogumni. Je torej to razlog, da je več serijskih morilcev moških? In zanima me pa tudi, na kakšne načine večinoma morijo moški in kako ženske serijske morilke. Tukaj obstaja tudi neka razlika, kaj ne? No, bom rekel, ženske zastrupljajo. Ne? Tudi otroke, vesti imajo že tako malo manj, medicinske sestre so, ali pa so neki kakšni beli angeli smrti, ne vem kaj. Koni z nekimi zastrupitami, nekimi nebolečimi injekcijami, ne, v tistem trenutku ga ubija, nič ne uživa, da bi pacient, ki ga ubija, mori, da bi kaj trpel. Ona potihem nekje v sebi uživa, ko vidi pol truplo. To so te rojene ženske morilke, ki jih je 5% v paleti vseh moških še, 95% je pa moških, ubijajo ženske za strupljanjem, mogoče potikanje, mogoče požara tudi, zastrupijo hrano, zdravili, one morijo znane ljudi. Recimo, moški ubijajo neznane ženske. Ne sme biti v nobenem transfernem čustvenem odnosu. Ženske pa ubijajo pa kar znance, največkrat pa v povezavi z denarjem. Ženske želijo imeti korist od umora in potem ubije moža, naslednjega moža, pa še enega, pa družino, zato, da ima finančne koristi. Ženske ljubijo denar tudi zato, ker na tem latentno seksualnem nivoju je denar simbol moškega spolnega organa. Ženska strogo teoretsko po Freudu si ne želi moškega, ali pa si ne želi moškega kar tako, ampak si želi organ, ki njena telesu manjka. Imajo ga moški, moški imajo tudi denar in žensko fascinira denar. In nima samo analne simbolne strukture, torej ni samo simbol dreka, ampak tudi simbol penisa.
Ne? Materialne koristi so motiv večine žensk serijskih modeljk, da ubijajo množično, torej. Skriva pa jih ubije 10, 20, 30. Razno obstaja pa, ne vem, ta pošast, ne, znana, tudi film je po njej bil posnet, taj pa črtela moške, ker je bila posiljena, ne vem, spolno zlorabljena še kot deklica in potem je tudi imela koristi od tega, ki jih je ubijala, ampak so bili pa to moški. Pa še iznakazila jim je spolne organe, kar je tudi pogosti atribut, tudi moških serijskih morilcev se spravi na vagino, recimo, pa jo izreže ali zafila z nečem ženske, ki so bile spolno recimo zlorabljene, pa če so serijske morilce, pa se spravi na moški spolni organ, ki je prizadel neko zlo. Zdaj, prvi del vprašanja je bil, kako moški ubijajo. No, moški načeloma nikoli s pištolo. Ne? Pištolo imajo za zastraševanje. Ali pa, ne? Se pravi, vidiš pištolo, pa si krote, ker te lahko ubije, ne možeš zbežati. Če ima pa nož, pa lahko zbežiš. Pištola je samo, da je proces napada inteligibilen, kar pomeni, da žrtev ne zbeži. Orodje, s katerim se pa mrcvari, je pa hladno orožje, je pa nož, skalpel, ne vem, škarje, izvijač, ne, sekira, rezilo. Se pravi, ene stvari, s katerim jih je mogoče sadistično mrcvariti, serijski morilec doživlja pa ugodje. Ne. Se pravi, razlika je, ker ženske sadistično ne uživajo, ko mrcvarijo moškega, jih bolj ubijajo, moški ima pa seksualni akt, ko ubija. Tudi, če ni posilstva, če ni penetracije, ko pride do tega prekomernega oboja, ko, ne vem, stokrat zaštiha žensko, gre za simbolno penetracijo. Ker mnogi, ne pa večina, mnogi serijski morilci imajo tudi problem z erekcijo. Ne, in če hoče posiliti, pa mu, če mu ne ostane, ima pa nož in pride z nožem do penetracije. Nož je simbol falusa in klanje, recimo, ima falično simbolno strukturo. Ženske načeloma to nikoli ne delajo, ker nimajo penisa in nima afinitete do penetracije. Ne, zato je način ubijanja žensk drugačen, pri moških pa drugačen. Okay. Ja. Povedal si, torej, da je morilec lahko žrtev prej muči in v tem uživa. Kaj pa, če jo umori brez mučenja in mu to nekako že zadostuje? Ne? Nekateri žrtev čistilijo, drugi ne, nekateri so nekrofili, se pravi, s truplom, počnejo nekaj s truplom. Ja. Večina serijskih morilcev uživa v prizadejanju bolečine ženske in da vidi, da se ženska brani, da opije in ima tisto podoživljanje tistega krika mame, ki ga ni doživel, ko bi jo mrcvaril, ko bi jo otrok, ker mu je prizadejala tok bolečine. Ne? In to bolečino izsili iz ženske, ki jo mrcvari. Ampak nekateri pa naredi, izvrši umor in ko vidi, da je zdaj pa truplo, takrat se začne šele njegovo uživanje. Potem pa konzumira meso, recimo lahko meso, kanibali so, ne, mnogi serijski morilci, tudi použijajo svojo žrtev, pijejo kri in nekateri doživljajo neverjetno naslado. Ne? Se pravi, tudi kanibalizem pa pitje krvi ima seksualno konotacijo, če to moški dela. In to delajo moški. Ne? In pride do seksualne gratifikacije, celo do orgazma, do erekcije pri truplu. Zdaj obstajajo tudi znani serijski morilci, kaj je meni ta Rus, Ukrajinc, kaj že Andrej Čikarirov, Čikatiljo, ta je bil pa impotenten, je pol gratifikacijo doživljal na druge načine, ta se pa prehraneval strupli, predvsem otrok. Nekateri so celo prodajali meso svojih žrtev in s tem služili, ampak te nekrofili celo ta Čikatiljo, ta je odkopaval trupla, ne, ali pa Ed Gein, ne, ta je tudi najprej ubil samo dve ženski,
ampak je odkopaval trupla na pokopališču, imel lobanje za posode, imel pohištvo iz kože ljudi, ne? Ampak spet je bilo na neki latentni ravni za seksualnost, ampak neke penetracije tam ni bilo. Ne? Čeprav nekdo je pa tudi, se spomnim, ne vem, kje sem to bral, imel pa truplo in seksualno občeval s truplom. Ne? Ženski je, ne vem, kako bi rekel, naredil vagino in on je imel truplo s to žensko razpadajočim truplom še, ne vem, par mesecev, dokler ni truplo razpadlo. Ne? To so neke predstave v odraslosti, ki imajo neka jedra v otroštvu in v odraslosti ponovijo neko simbolno formo nekih psihičnih predstav, ki so jih imeli kot otroci. Ne? In potem se prelevi v nekrofila. Ne? Ali pa zgolj uživa, ko vidi truplo, ki ga je ubil. Ne? Tako da so razlike v teh predstavah razno raznih serijskih morilcev. Ja, serijski morilci običajno morijo vedno znova na enak način, kar se imenuje modus operandi. To je zanje kot nekakšen ritual. Zakaj to počnejo in zakaj ne skušajo nekako inteligentno zmesti preiskovalcev in ne spremenijo tega svojega modus operandi? Razumem. Se sem že namignil, zato ker mi je ta modus operandi, ta ritual, ima simbolno latentno strukturo, tako kot pri sanjah. Serijskega morilca, zdaj nadaljevanke so, vem, da sem jaz gledal tega mentalista, ki je imel serijskega morilca, ki je bil Red John. On je imel še ta podpis s tistim smajljem. Ne? Ritual ubijanja je bil v tem filmu mojstrovsko prikazan. Vsi so bili na isti način ubiti. Tudi mnogi serijski morilci so bili prepoznani, ker so imeli isti način ubijanja, iste rituale. Zato, ker ima ritual na njegovi simbolni, nezavedni ravni. Zaprav, latentno strukturo ima ta ritual, ki je vezan na nekaj, kar je otrok doživel ali pa ustvaril v svoji psihični realnosti. Ne? In on v bistvu uživa samo, če spelje ritual tako, kot si ga je zamislil in je užitek to kveči. Ne? One modifikacije ne more, on ne more ubiti žensko, če jo ne preštiha 10-krat, ne? Ker je to simbol penetracije, ne? Se pravi, na isti način serijski morilec 10 žensk, vse so bile, ne vem, prebadane, zaklane na isti način. Zato, ker je simbolno užival v tem ritualu. On jo ne more ustreliti ali pa zastrupiti, ker ne doživi užitka. Ne? Se pravi, ta modus operandi je vezan na simbolno strukturo samega umora oziroma umiranja in predstavlja užitek. Ja, veliko o tem si že povedal, če pa lahko še enkrat povzameš na hitro, kako serijski morilec izbira svoje žrtve, na podlagi česa si izbere nek tip ženske, moškega oziroma otroka. Mislim, da je bil Ted Bundy, tisti, ki ga je pa prva punca menda zapustila tako in on je imel probleme z lastno mamo. Ampak, ko si je pa izbiral žrtve, si je pa izbiral po podobi tiste punce, ki ga je zapustila. In vse so bile, ne vem, prečko na sredi, ne vem, rjave lase. Čeprav nekje so pa tudi neke blondinke tam videli. Se pravi, človek, serijski morilec, ima afiniteto do nečesa zato, ker ima v nezavednem potlačen spomin na nekaj, kar je bilo hiperlibidinalno investirano v času odraščanja ali pa mladosti. Ne? Se pravi, neka tudi potlačena zamera do mame, ki je bila promiskitetna, potem bo ta tip iskal kurbe. Ne? In ne bo mogel, spomnim, sem prebral, je zajel ljudi, torej ženske, in ena je rekla, mene ne boš posilil, tudi če umrem. Ne? In ko je ona to rekla, da se ne bo pustila posiliti, jo je izpustil. Ker on je črtel samo tiste ženske, ki so bile promiskitetne, malo, ki bi rekel, na kurbo narejene, tako, ki je bila njegova mama, na katero je bil tako jezen.
Ne, se pravi, afiniteta do žrtev mora biti na simbolno nezavedni ravni povezana z nekim atributom, ki ga je imela zdaj ali biološka mama, ali pa tista mama, ki ga je imela v reji. Ne, ker neki, neki serijskih morilcev, kaj je, eden je bil, ki je mislil, da je njegova sestra, bila je pa mama. Ne? Ženska, za katero je mislil, da je sestra, je bila njegova mama, vzgala ga je pa, babica. Ne? In tega ni vedel, zvedel šele pred 20 letih. Ne? Tako da neki asociativni momenti morajo biti, ampak ne z biološko mamo, lahko je tista skrbnica, lahko je babica, ki ga je maltretila, lahko pa je ženski lik, pri katerem je bil v reji. Ne? Reja ali pa ženska, pri kateri je bil v posvojitvi. Ne? Ker tisti, ki so proučevali procente, ne? Kaj vem, v Ameriki je 0,5 promile ljudi posvojenih ali pa v reji, ne? Ampak med serijski morilci je pa veliko več procentualno tisti, ki so bili posvojeni ali pa v reji. Ne, ker imajo že ta hendikep manj vrednosti, ker nima bioloških staršev. Ne. In če to družba še ovekoveči, če otrok to trpi, se mu to utke v osebnostno patologijo in zaznamuje tudi željo. Treba je vedeti za protokol želje, da je pač ojdipalen, da tam anatomija genitalij formira moškemu željo in bitje brez spolnih organov, torej bitje, ki nima lulčka in ki ga malo rad je pač ta ženska, ne, ki je mama, ki je rejnica in do nje oblikuje željo, zato ker so kompatibilne genitalije. Ne. On ne razvije želje do očeta, ampak do mame. In ta mama, s katero bi se nekaj šel, erotiko, lupčko, ne, ta mama mu nosi grozo njegovega otroštva. In to grozo potem seksualno eskalira pač s temi ženskami, ki se mu naključno pojavijo v življenju. Ne. On ne ubije tisto žensko, s katero živi. Ne. Lahko živi on v partnerskem življenju, ima družino, otroke, ubija pa naključne ženske, ki imajo neko asociacijo. Mogoče zgolj to, da so ženske, ker ima zamero do spola, ki je ženski. Okay? Ja, kateri umirajo, ubijajo tudi moške, ja. To sem hotela reči. Kdo ga ubija? Mislim, ubijejo. Tisti moški, ki ima ojdipalno sceno pač kontaminirano na način, da je postal gej ali pa biseksualec. Recimo, da je bil kot otrok spolno zlorabljen. Ker, ne vem, pa nekomu niso definirali, zakaj je bil biseksualec, zakaj je gej ubijal, ne, imel je tudi neke ženske, in noben ni vedel, formalno je bila primarna družina normalna, ampak jaz sem pa zasledil podatek, da je bil najmlajši od 6 otrok. Najmlajši od 6 otrok. Ne, zdaj pa otroci se grejo tam tudi med sabo neke zdravnike. Ne. In zdaj, če ni nekega nadzora, pa če nek starš ne reče, to se pa ne dela, ali pa to ne smeš, neka seksualnost lahko zgodi med otroci, med brati, med sestrami. In zdaj, če se spravijo, se pa malo odrasli, kaj vem, tudi sestre ali pa predvsem fantje, ne, na tistega mlajšega braca, ne, in mu zasmetijo toliko po tej psihi, pa reče nikomor povedati, da ta bratec, recimo, postane gej in ima jezo ne do mame, ne do očeta, ampak do lastnih bratov. In potem ubija geje. Pa noben ne ve, zakaj. Pa ja, je bil enkrat, je padel na glavo. Ne? Je padel na glavo ali pa ne vem, je igral ameriški nogomet, pa tam je velik nekih v glavo so se zabijali. Ne, v psihični realnosti se zgodijo konstrukti na mogoče popolnoma nedolžnem dogodku, ampak otrok v svoji glavi lahko razvije dramo. Ne? Hiperinvestirano dramo, ki se vrne v simbolni obliki tam, po puberteti.
Ja, za serijskega morilca je tudi običajno, da z prizorišča zločina ali žrtve same vzame nek spominek, neko trofejo. Zakaj to počne? Je da ohranja užitek. Mislim, kolikor vem, največ jemljajo glave. Ne? Zato, ker glava je pač tista, ki otrok vidi, mama glava, zdaj ne bojo zdaj neke verisce, ne? Da bi pa to žrtje vzel. Načelno pa vzame spomin za to, da ohranja spomin na uživanje. Ne? Ko se zazre v nekaj, kar je bilo na žrtvi, lažje prikliče spomin na uživanje, ki ga je doživel, na slado, ki je navadno povezano še z orgazmom. Ne? In potem, ko to pogleda, ne, mu njegova psika pade v ta nek briku, vrnjen spomin in doživlja ugodje. Se pravi, ne gre za to, da se sam sebi všeč pa šteje, koliko jih je tam po tamanju, ampak mu, se mu spomin vrne, oživi dogodek, v katerem je padel v ta trans naslade. Zato, po mojem, na tej ravni se to tako dogaja. Čeprav, če bi pa policaji, ko to sprašujejo tega, zakaj si pa to, pa bo rekel, ja, fajn se mi je zdel. Ali pa bo rekel, nek zavestni odgovor, ki ne bo držal. Jaz zdaj govorim, kako nezavedno deluje. Nezavedno je nagnjeno k užitku, k ugodju in s tem nekim spominom pride do triggerja, da podoživi ugodje, saj delček ugodja. Zato se po mojem to dogaja. Ali so vsi serijski morilci hladnokrvni preračunljivci, ki pomislijo na vsako podrobnost in izdelajo nek skrben načrt, ali obstajajo tudi manj organizirani serijski morilci, ki nekako morijo brez plana? Seveda, to so izpovedi, ne, sem bil, ne vem, omamljen, pa sem se pa začutil, da moram imeti na pohod in je lutal po New Yorku in tam v Central Parku je bila priložnost in nekaj naredil. Ne. To so namah naredi nekaj, je neorganiziran, take ponavad prej dobijo, ker ima manj pameti vključi v ta svoj pohod. Ne. Obstaja pa organizirani morilci, noče za neorganizirane še rečem, ti morijo tako na mah oziroma začutijo potrebo, pa gredo in navadno to v okolici svojega doma naredijo, svojega družinskega miljeja. Ne, ne gre mogoče 5 kilometrov stran in vsi umori se naredijo v nekem krogu 5 kilometrov in pa vsako hišo pregledajo in ga najdejo. Organizirani pa pametni morilci pa kolobarijo oziroma grejo iz, recimo v Ameriki, ki je najbolj znana po serijskih morilcih. Ne, vsaj podatke tam imamo. Ne, Rusija to skriva, Kitajska skriva, Južnoafriška republika to skriva. Amerika ima pa to transparentno in enkrat ubija Texas, Nevada, Arizona, West Coast, se pravi Kalifornija, zato da skrije sled. Da skrije sled. In temu se pa reče sekundarna elaboracija. To je tudi fenomen, ki ga je Freud upeljal v interpretacijo san. Ne? Se pravi, imamo mi elemente nekega umora, ki niso del užitka, ampak del prikrivanja dokazov. Ne? Recimo trobec. Trobec ni užival, ko je žgal trupla. On se je življal nad njimi, ko so bile pa mrtve, jih je pa zažgal, ker jih ni mogel drugače znebiti. To je sekundarna elaboracija, nek člen v celi zgodbi, ki je nepomemben za razumevanje samega umora, ampak trupla se je bilo treba znebiti. Pa so sprašovali, ja, zakaj se ga pa odvrgu v močvirje? Ja, znebiti sem se ga mogel. Ne? To ni bil del užitka. Ne? In te, recimo, ki kolobarijo, naredijo tudi tip umora malce drugačen zato, ker vključijo pamet in se bojijo, da bodo ujeti. Če bodo ujeti, jim sledi smrtna kazen, pa zgubijo užitek. Se nekateri se pustijo ujeti zato, da ne bodo več morili. Tudi puščajo sporočila. Ujemte me že enkrat, zato, da ne bom več moril. Ne? Tudi taka sporočila so. Skratka, sekundarna elaboracija je tista, ki naredi nekega morilca organiziranega, ima plan, razmišlja in potem si nabavi kombi, pa natuhta načrt, kako bo žensko spravil v kombi, dej pomagi mi. Ne? In to je v enem filmu celo po resničnih dogodkih, v tem mislim, da celo jagenčki obmolknejo, ali kjer že.
Lex Luthor ali kaj je že. Skratka, realnost je pač taka, da moramo pa zdaj žensko ugrabiti in potem si nabavi kombi, pa da nek, da treba pomagati, dajte mi pomagati, pa je pa v kombiju, ko noben ne vidi po glav dar. To je sekundarna elaboracija, to ni del užitka. Ker mi moramo serijske morilce skužiti, na kak način oni uživajo. In potem osumljence moramo še pol profilirati tako, da jim gremo vrtati v otroštvo. Pa videti, v kakej družini je živel, pa ga pa mamo. Aha, ti si pa osumljen. Zakaj? Zato, ker si bil brez mame, maltretirala te je, vsi sosedi to vejo, očeta ni bilo, Nadja, zanimaš kopico enih, ne vem, imaš grehov že, kradu si, mačke si ubijal, veliko požarov je bilo, ne, jaz nisem, ja, kdo pa je, ne? Pa se pa stvari poklopijo in pridejo, če so pametni kriminalisti, do osumljenca, do tistega. Zdaj sem ti pa toliko povedal, da mogoče sem ti kako vprašanje že vnaprej odgovoril, si mi ga hotla postaviti pol že. Ja, seveda, sem te ravno to hotela vprašati, v bistvu, kaj je tisto, kar lahko izda nekega osumljenca, da je ravno on morilec, ki ga iščejo. Če mogoče lahko še to pokomentiraš v tem kontekstu, če se lahko temu osumljencu zgodi kakšen nezaveden zdrs, recimo, ki ga lahko razkrije in na kar bi morali biti po tvojem mnenju pozorni preiskovalci. Ja, sej to sem že prej malo omenil. Spomnim se, ko je priklopil, ne, ugrabil tisto deklico, je bil med osumljenci. Ne? In ga niso znali izolirati. Tisti dunajski kriminalisti, on je bil tam med desetimi, njegova hiša so imeli, ki jo bi mogli preiskati, Nataša Kampus je bila, rekel, v kleti, a niso šli v hišo gledati. Tip je živel brez ženske, z mamo, sam z mamo, se pravi, nimel sekslajfa. Nimel sekslajfa, se pravi, je iskal tam neko deklico. Ne, ki jo lahko ugrabi. Se lahko, da ni bil rojeni pedofil, ker je imel zaprto, ki ima punca stara 18 let, takrat se je šele nekaj začel dogajati. Ne. Čeprav ta Nataša Kampus zaradi transferja o priklopilu noče nič govoriti, ker se čustveno naveže na svojega ugrabitelja. Zdaj to ni stokholmski sindrom klasičen, ampak gre za vzpostavitev transferja, to je pozitivno častovanje. No, ta priklopil, recimo, je imel malo nadjaza, ker je imel tudi očeta. In on se je, ko je ugrabil punčko, si je zlomil roko. In to je simptom. Oni bi mogli vedeti, aha, taj pa, ker človek si ne zlom roke kar tako. Ne? A slučajno, ne, ni slučajno. Ne? V tej psihoanalitični sceni ni nič slučajnega. Vse je treba gledati kot simptom. In zdaj te serijski morilci imajo ogromno nekih simptomov, sam jih morajo izurjeno oko gledati, z neko pametjo je treba notarjeti. Ne? Ker serijski morilci zaradi ščepca nadjaza znajo pustiti sledi. Nezavedno ve, da dela nekaj narobe in pusti prstne odtise. Ker nekaj pozabi. Nezavedno motivirano pozabi nekje na neki točki pusti podpis ali pa podplat. Ali pa ne vem nekaj. Pozabi, da je tam nekje kamera, kjer bojo videli moj avto. Ne? Nezavedno se zmoti. Ali, ne. Tudi, če bi kak podpis pustil tam, ga napačno pusti, ker s temi podpisi se bahajo, ne, ali pa tekmujejo s policisti, ker imam policista za osovraženega očeta, s katerim tekmuje in potem doživa ugodje, ker ga policisti ne ulovijo. Ne. Policisti posebej naši, pa tudi nima nekega znanja, da bi razbrali vse te simptome, ki se jih da razbrati. Wow, ja, govoril si o morilčevem podpisu, ne, da ne bomo zamešali z pravim podpisom. Morilčev, ja, podpis, ker nekateri pač se bahajo, ne, ima identiteto morilca, zdaj pa on tekmuje, ne bote me dobili, sam sebi všeč, nagovarja celo policijo, zakaj ste nehali pisati, saj me niste dobili, potem pa, ne vem, pusti svoj DNK na pismo. Ne, tega Denisa Rajderja so dobili znameniti 30 ženski v 30 letih, ne vem, 10 v 30 letih. Ampak on je nagovarjal policijo zato, ker ni bil več v medijskem etru. In ko jim je poslal sporočilo, se je sam izdal. Ne. On je vedel, da narobe dela in potem ta ščepec Nadjaza ga je izdal tako,
da so ga pol našli in je vse priznal. 30 let so rabili. Pa Amerika, ki ima kar dobre kriminaliste. Ne? Kaj pa je tisto, kar na samem prizorišču zločina, da policiji vedeti, da je na delu serijski morilec oziroma nekdo, ki ima potencial, da to postane? Prekomerni umor. Ne? Prekomerni umor, ki nima osumljenca. Ne? Se pravi, ena ženska je ubita, 10-krat zaštihana, vrat prerezan, se pravi, to naredi ljubimec. Ali pa mož, ne? Nekar na ključni. Če ženska brez denarja, nošo eno žensko za denar, ne? Koristoljubni umor. In potem, če ni osumljenca, noben se prijateljce reče, tega pa tega pa tega imela, vsi imajo ali bi, noben je ubil, aha, to je pa možno, da gre za naključno žrtev. Ali še kaka taka? Ne? Ja, še ena je bila. A če so dve oziroma tri velja za normo, če so tri ženske na podoben način umorjene, sumimo, da gre za serijskega morilca. Ampak že ena, če ne najdejo storilca oziroma, da imajo vsi, ki bi imeli motiv ali bi, da imajo kriti, da so bili, eden je bil tam 100 km stran, eden je bil doma, ne vem, s prijatelji, v aštariji, v času umora, ne. Se pravi, pa 10-krat je bila zaštihana. Ma to se je nekdo z neko tujko gradil užitek. To so pa rojeni serijski morilci. Ne? In zdaj to en normalen kriminalist z nekim znanjem bo to z lahkoto pogruntil. Ne? Tule, mislim, da sem tole bistvo, da sem povedal. Da... Ja, si lepo povedal, hvala. Opiši še malo ta fenomen zaporniške ančke oziroma jailhouse Annie, ženske, ki v zaporu obiskuje najhujše kriminalce. Večkrat se je tudi že zgodilo, da so serijske morilce v zaporu z ljubezenskimi pismi zasule oboževalke. Zakaj se ženske zaljubijo v morilca, ki ženske pravzaprav sovraži? Ja, jaz se spomnim, pač kot kole terapira, moram tudi za te fantazije vedeti določenih teh žensk, ki imajo probleme, ne, in potem sem slišal za fantazijo, da si je skreirala fantazijo, da je v nacističnem zaporu, ampak židinja, da je, ampak da je tako lepa, da je ohromila celo falango tistih paznikov, SS-ovcev, nacistov in da je svojo lepoto, svojo seksabilnost ohromila čisto vse. In je bil to tako užitek, da je imela to v fantaziji. Ne. Zdaj moram pa reči, kolikor poznam človeško psiho, žensko psiho, da določene ženske ima utvaro, da če nihče drug ne more te pošasti vred spraviti, ga bom jaz. Ima to iluzijo, da to lahko naredi, strogo verjame in vnaprej neverjetno uživa, ker predpostavlja, da je tega sposobna. Da ona s to svojo lepoto, s to svojo feminilnostjo, bo pa to pošast spravila vred. In uživa že naprej, preden se to zgodi. Seveda se zakalkulira, ampak so sposobne ženske 20 let čakati tega serijskega morilca. Ta Sondra London, to je najbolj znamenita ta jailhouse ančka. Ona je dva serijska morilca imela, celo poročila z enim ali celo z obema, ker ima neverjetno sočutje tudi. Neverjetno, ženske nimajo moralne razsodnosti tako razvite kot moške, ampak ima pa sočutje. In te serijski morilci so v resnici izjemno trpeče duše. To, ko so te otroci, dečki, ki so postali serijski morilci, trpeli v svojem otroštvu, to ni ljudi, ki bi to trpeli. In ena ženska, ki spozna, da je, ne vem, mama mu držala roko nad ognjem, da je vonjal da je vonjal tale svoj meso, da je opil, rotil, ne? Da so se izživljali, da je bil posiljen. Tam en neznan serijski morilec, Lucky, je mogel mami svoj kunilingus, ne? Se pravi, lizat jo je mogel. Mislim, to so tok trpeči otroci bili in nekdo, ki pogleda, kaj je v otroštvu se tem fantu dogaja oziroma moškemu, se je toliko zasmili, kakor tist plutnaš, ne? Mama mu žogo razrezala, lepe dolga lase, lepe oči modre in pride tam ena Nataša in se zaljubi in ko boš prišel ven,
se bova poročila. Ne? V resnici pa ne. No, se pravi, zaljubljenost je norost. In ta transferni odnos, ki se razvije s tem dopisovanjem, se razvije v pravo noro zaljubljenost. Transfer je zaljubljenost. In ko se to zgodi, imajo te ženske čist briko oprane možgane z njegovo logiko, z njegovo, se pravi, serijski morilec se v najlepši luči pokaže, točno zna povedati tist, kar hoče slišati, veš, koliko sem jaz trpel, ko sem bil otrok, in pa se pa toliko zasmili, potem pa še reče, se jaz v resnici pa zelo uredu človek, sploh ni res, da sem kogarkoli ubil, to se lažejo, ker nimajo nadjaza. Suvereno lažejo non-stop. Plut je skos lagal, tudi ko sem mu dokazal, lagal. In potem tej laži nasede tista sočutna ženska, ki misli, da bo, pa še uživa ob tem. Ja sem povedal zdaj bistvo. Ja, si povedal. No, še za konec, ali ti odobravaš smrtno kazen za serijske morilce ali ne? Kakšno je tvoje stališče do tega? To pa ne odobravam, ne. Ko so tega Fritzla zaprli, ne, so rekli, zdaj bo pa do, da ga bojo usmrtili, ne ga usmrtiti. Dejte se z njegove psihopatije nekaj naučiti. Serijski morilci niso sami krivi, da so to postali. Oni so se rodili tudi Breivik. Jaz sem pisal, prevedel angleščino, dopis psihiatrom, ki so ga označili, da je, da je psihotik. Ne? Če je psihotik, to pomeni, da ima zmanjšeno prisotnost, ta sploh ni niti za zapor, kaj še na električni stol. On mora na psihiatrično bolnico, če je psihotik. Ne? Ker tudi psihotike obstaja med serijskimi morilci. Nekateri, recimo tale David Brokovič, ali ko je Berkovič, ta je hlinil norost. Zato, da ga ne bi scvrli na tistem električnem stolu. Ne, serijski morilci si niso sami krivi, da so taki. Če bi šel kdo na električni stol, mogli njegovi starši jeti. Oziroma, za Breivika sem rekel, da mogla cela družina jeti. Foter, mama, ok, še materini ljubimci v zapor skupaj z Breivikom. Ampak strogo teoretsko gledano, in jaz sem tekst napisal na to temo, Breivik ni kriv. Noben od teh serijskih morilcev ni kriv, ker človek nima svobodne volje. Ne? Smrtna kazen je po eni strani za ustrahovanje in nekateri požigalci, pa morilci živali se bojijo in ne grejo čez mejo na ljudi, ker se bojijo smrtne kazni. V tem kontekstu je smrtna kazen, kaj je, ustrahovalna pa dobrodošla. Ampak gre za užitek tistih, ki gledajo, da se cvre na tistem stolu serijski morilec, ki je tuk pa tuk ljudi pobil, ne? In pol uživajo tisti, ki gledajo, da bo tam cvrt na tistem stolu. To je sadistični užitek zagovornikov smrtne kazni. Ampak ti reveži v resnici niso na tak način krivi, kot si nekdo misli. Po teoretski moje logiki, reko, si ne morejo pomagati, da so bili pahneni v serijsko morjenje na način, kot se je potem to udejanilo. Krivi so njihovi starši. Teoretsko bi morali oni jeti v zapor. Se pa strinjam, da jih je pa treba te serijske morilce izolirati od družbe, zato ker se jih ne da pozdraviti. Oziroma, način pozdraviti serijskega morilca je človeštvu še neznan. Čeprav obstaja filmi, ko so z neko placebo, finto, nekega serijskega morilca, so mu vzbudili vest, češ, da imajo medikamente, ki mu bodo nadjas privzgojili. Ne? In potem je pa dejansko človek postal moralen, ampak vest ga je pekla, se kesal, dobival je pa placebo finto, ampak to je bilo v filmu. Tako da smrtna kazen za serijske morilce, po mojem videnju, ni ta prava stvar. Ok? Ja, hvala. Sva tudi prišla do konca intervjuja s tem vprašanjem. Hvala za tvoje super odgovore. Saj jaz sem zares uživala v poslušanju, moram reči. In naslednjo temo bova predvidoma obdelala naslednji četrtek. Govorila pa bova o vsem tem, s čimer se Roman ukvarja, ko terapira
o primerih, s katerimi se srečujem, o hipnozi, podajanju drugega mnenja, ker je za njim že kakšnih 1000 obravnav, se bo malo razgovoril o tej temi. A je prav? Upam, da bom bil krajši, kot sem zdaj bil, ampak čeprav dvomim. Bom pa vse zakotiral, tako da tisti, ki jih meni hodijo, da ne bojo misli, zdaj bojo pa razkriti. Ne, bom zadeve teoretsko predstavil, upam, da v eni uri, zdaj sva spet prekoračila. So bila pa krajša kot zadnjič, za kakšnih 20 minut. Če vam je bil današnji video všeč, ga ne pozabite polajkati in se naročiti na Romanov kanal, da boste vedno z vsem na tekočem. Vesela bova tudi vašega feedbacka, predlogov in komentarjev. To pa je to za danes. Tako da lepo se mejte in lep december vama želiva.